Drage gledalke, spoštovani gledalci, prav prisrčno pozdravljeni v 323. oddaji naše in vaše lokalne televizije iz Miklavža. Pa smo ga dočakali. Veseli december. Jutri bomo začeli z veselim decembrom, danes se poslavljamo od meseca novembra in tudi v tem mesecu je bilo veliko zanimivega dogajanja v naši občini, za kar je poskrbela naša televizijska ekipa, da vam bomo vse skupaj tudi predstavili. Sneg je že pokazal prve zobe. Ali pa tudi veliko veselja, kakorkoli že. Marsikje pa se je zaradi snega delo ustavilo. Kako pa poteka delo na naši največji investiciji v Miklavžu pri gradnji vrtca? Vse to bomo izvedeli v nadaljevanju. Že je dober mesec od položitve temeljnega kamna za izgradnjo nizkoenergetskega vrtca v Miklavžu. V tem času je izvajalec Granit d.d. iz Slovenske Bistrice povzel začetne aktivnosti za izpeljavo projekta. Kot vidite, do kakve faze smo prišli, začeli smo delati temeljno ploščo. Vršila se je izmenjava nosilnega terena, cirka nekih 2500 kubikov smo drugega materiala ugradili in zdaj čakamo, kaj bo rekli pri vremenu. Glede samega terminskega plana, ste v tistih pričakovanih mejah oziroma ali dosegate tiste termine, ki ste si jih zadali? Ja, trenutno smo še v terminskem planu, mogoče imamo malo fora, ker ne vem, sicer rok ni tak kratek, ne, imamo avgust drugo leto, ampak objekt tudi mali. Dobrih 1200 kvadratnih metrov uporabnih površin objekta bo zajemalo 7 igralnic, kuhinjo in poslovne prostore za vodstvo vrtca. Projekt je delo projekte Ptuj Inženjering oziroma arhitekta Branka Čepiča. V teh dneh tako brise objekta že lahko opazimo, saj je temeljna plošča v intenzivnem polaganju, kar še posebej pospešuje napovedane vremenske razmere. Bolje je odvisno temperatur, ne? Se potem lahko recimo, če temperature normalne se delamo do minus 8, zdaj pa... Kaj so tista prva dela, ki jih morate opraviti v nadaljevanju? Ja, končati moramo temeljno ploščo, danes se betonira prva tretjina, potem pa se začne zidanje. Če bo drugi teden, začnemo kar na prvem delu zidati, tu pa nadaljujemo z pripravo na ploščo. Glavni izvajalec Granit d.d. pri gradnji vrtca sodeluje z različnimi podizvajalci, ki so usposobljeni predvsem za določeno gradbeno specifično področje. Ja, trenutno imamo pripravo kanalizacijo, katera prije pod ploščo, pa v glavnem tukaj pri betonaži. Predvsem tisti, ki vas pogosto pelje pot mimo gradbišča vrtca, lahko opazite različno intenziteto del in s tem povezane kadrovske zasedbe. Zdaj po potrebi, zdaj ko se je armatura vezala, pa to jih je bilo precej drugače, pa so 6-7 ljudi tukaj. Naj povemo tudi to, da bo novo zgrajeni vrtec učinkovito izrabil naravne vire, saj se bo približno 40% obnovljivih virov energije uporabljalo za gretje, hlajenje, prezračevanje in toplo pitno vodo. Vgrajena je toplotna črpalka z reverzibilnim delovanjem in sprejemniki sončne energije. Vrednost gradbene pogodbe je dobrih 1.600.000 evrov, kjer dobršen del pokriva proračun občine Miklavž. Delež pridobljenih evropskih sredstev pa je dobrih 500.000 evrov. Glede na to, da otroci, ki še domujejo v starem objektu, radovedno spremljajo gradnjo novega, gotovo ni dvoma, da so že rahlo nestrpni in upajo, da bo čim prej minila ta zima in že končno prišel avgust. Želja gradbenih delavcev ob tem pa je gotovo, da bi bila čim mila zima in da avgust ne bi prišel slučajno prehitro. Kakorkoli že, prav vsem nam bo gotovo kaj kmalo minilo, tako kot se hitro menjajo koledarske letnice. Športni navdušenci, rekreativci ali... profesionalni športniki pa so vsake pridobitve seveda zelo veseli. Vsake, ki nadgrajuje njihovo udejstvovanje. In ravno to je bilo pred časom čutiti tudi v zraku športnega parka Dobrovce. Poleg nogometnega igrišča z umetno podlago je ambient dobil še petankarsko domovanje. Poglejmo si. 21. november bo v kronologiji nogometnega kluba Dobrovce zapolnil pomembno vsebino. Nedeljo popoldne je namreč zaznamovala slovesnost, ki je povezala nogometne in petankarske navdušence. Tako sta uvodni pozdrav na smejanih obrazov izrekla predsednik petankarskega društva Hrast in direktor nogometnega kluba Dobrovce. Na to smo prisluhnili še domačemu županu in predsedniku Mariborske nogometne zveze, doktorju Rudiju Turku. Za prijetno razpoloženje prisotnih so s svojim dodatkom poskrbeli mlad pevec Mateuš, harmonikaš Rok in del sestava poštar
smučarske godbe. Prav vsi, predvsem zagnani ljubitelji petanke, pa so ob tem z veseljem pogledovali proti novemu montažnemu objektu ob samem petankarskem igrišču, ki bo poslej njihovo zbirališče, pa tudi stičišče članov na kljub različnim vremenskim razmeram. Za nas je tudi danes zgodovinski trenutek. Po nekaj letih smo dobili svoje klubske prostore, ki smo se jih tako močno želeli. Občina nam je pomagala pri pridobitvi kontejnera, na kar smo vložili ves trud in ves finančni proračun, ki ga imamo, da smo dobili te prostore, ki so res izjemno pomembni. Se tekmujemo ne samo v domačem tekmovanju, ampak prireditve delamo tudi na zven, spravi evropske tekmovanja in to nam bo veliko pomenilo. Vrednost objekta je ocenjena na približnih 8000 evrov, za kar je občina Miklavž odigrala vlogo pri nakupu kontejnerja, preostalo je financiral proračun petankarskega društva Hrast, znaten pa je bil tudi prispevek sponzorjev. Kar se pa tiče samega prostora, je izključno namenjen našim petankarjem, vendar imamo odprte roke za vsa društva, pomeni, da bomo pomagali, če bo potrebovali te prostore, prav tako tudi vaščane za piknik, kajti v tem športnem parku je sedaj kar nekaj zraslo, mislim, da ni lepšega prostora kot tukaj. Spravi, vsak lahko pride in dobi prostor, ni problema. Kar nekaj pa je preteklo dni, opravljenih bilo mnogo birokratskih opravil in predvsem strajnosti. Da pa je športni park Dobravce dobil še en objekt, ki ga bo izpopolnil, in sicer nogometno igrišče za umetno travo, ki so ga otvorili in prvi preizkusili mladi nogometni upi nogometnega kluba Dobravce. Ja, za igrišče smo si prizadevali že vse od leta 2004 naprej. Takrat je bil prvi razpis za sofinanciranje teh igrišč po svetovnem prvenstvu v Nemčiji. Je UEFA in preko Nogometne zveze Slovenije začela namenjati denar za ta igrišča. Od leta 2004 do leta 2009 smo bili bitko na Nogometni zvezi Slovenije, končno smo dobili, tako da je danes igrišče tukaj. Igrišče nam pa veliko pomeni, predvsem za delo z mladimi, tako imamo zdaj igrišče v Dobruca in Miklavžu, tako da imajo najmlajše selekcije, to predvsem od U6 do U10, zagotovljene optimalne pogoje za treninge in tekme. Prav vse pa zanima finančna konstrukcija in viri financiranja te nove pridobitve. Gre za partnerstvo občine in pa Nogometne zveze Slovenije. Obveznosti občine so pripraviti teren, urediti tampon in pa temelje za razsvetljavo. Vse ostalo je v domeni Nogometne zveze Slovenije, tako da v projektu, ki je vreden nekje 120 000 evrov, bi lahko rekli končno, da je strošek nekje 50-50%. Sami stroški vzdrževanja pa so potem strošek vas oziroma občine. Tako, občina mora skrbeti za vzdrževanje obeh igrišč. To bo neki minimalni stroški, še bodo letno nastajali, predvsem travo bi bilo dobro vsako leto enkrat prečesati. Prav bi pa bilo, da se igrišče čuva. In ravno problematika ravnanja s tovrstnim objektom je še kako eskalirala v športnem parku v Miklavžu, zato je zavarovanje objekta v Dobrocah že zastavljena varnostna strategija, ki bo to preprečevala. Najverjetneje z video nadzorom. Sama uporaba objekta pa bo nogometnim selekcijam dostopna po posebej pripravljenem terminskem planu ter tudi drugim uporabnikom. Oba dva objekta sta namenjena tudi osnovni šoli, tako miklavški kot dobroški. Tudi šola bo v dopoldanskem času seveda predvsem ob lepem vremenu to igrišče koristila. Prav tako pa namenjeno rekreativcem, tako da bomo v nogometnem klubu Dobrovce izdelali en terminski plan, tako da se bo do termini tudi med rekreativce enakomerno porazdelili tudi skoke. Dravski dvor bo dobili svoje termine, tako da bo igrišče zasedeno, pa da bodo tega imeli vsi občani nekaj. Ob samem dnevu otvoritve so mnogi želeli preizkusiti to novo stvar, bi lahko rekli. Neizpodbitno ob tem pa je dejstvo, da smo ena izmed redkih oziroma edina občina, ki se lahko pohvali kar za dvema tovrstnima objektoma. Uspelo nam je, bom rekel, skupaj in občini in pridnim funkcionarjem v teh društvih, da smo zagotovili možnosti, da imamo obe te dve igrišči, tudi občinskemu svetu se je treba zahvaliti za razumevanje, da vendarle potrebujemo te stvari in da smo lahko to speljali. In kot kaže, se da marsikaj narediti, če je sodelovanje, če je dobra volja in če so ljudje pripravljeni tudi sami veliko narediti. Ob razpoložljivih objektih in novih dopolnitvah lahko rečemo, da občina Miklavž predvsem nogometno obarvana. Glede na preko 200 mladih futsalerjev pa tudi prihodnost gotovo ne bo kaj drugačna.
Prav danes, ko bomo obrnili liste na koledarju in se ozrli v zadnji mesec tega leta, bomo gotovo pomislili na vse vesele in prijetne trenutke, ki jih bo prinesel ta mesec ali pa, kot radi rečemo, veseli december. In kako bo to vse skupaj potekalo v naši občini, torej občini Miklavž, bomo izvedeli v nadaljevanju. Vsako leto ob izteku odnese slabe žalostne trenutke, pa tudi vse veselje radostne doživljaje. Ljudje pa nekako želimo v novo ponesti prav in zgolj slednje. Tako ni čudno, da smo dan nekdaj zadnji mesec v letu kar proglasili za veseli mesec, ki ob številnih praznikih in tradicionalnih običajih ne more biti drugačen kot veseli december. Takrat pa je pestro in za mnoge še naporno tudi v naši občini, saj se pripravljajo, organizirajo in odvijajo mnoge prireditve različnih prirediteljev. Ja, seveda bo tudi letos. Se bo organiziral vesel december in sicer bodo prireditve potekale od 26.11. in do 28.12. V tem obdobju bo torej spekter zanimivih, različnih, predvsem pa medgeneracijsko pripravljenih prireditev. Gotovo ste torej tudi letos razmišljali v smeri za vsakogar oziroma za vsakega občana se nekaj najde. Tako, za vsakogar nekaj, se pravi nekaj za otroke, nekaj za srednjo generacijo in nekaj tudi za starejše občane nad 70 let. Prvi dogodek, ki nas bo sicer že 26. novembra popeljal v decembrsko praznovanje, bodo ustvarjalne delavnice z darilnim bazarjem v osnovni in podružnični šoli. Tradicionalna prireditev tako že tradicionalno poveže mnogo obiskovalcev in prepričani ste lahko, da tudi letos ni bilo drugače. V sklopu aktivnosti za najmlajše pa bodo potekale delavnice tudi v vrtcu, pravlični svet in lutkovno predstava bodo pridali svoj čar, predvsem najmlajši pa že nestrpno pričakujejo dobra decembrska moža, ki nikoli ne pozabita na kakšno pozornost. Ja, osrednja prireditev sigurno, katero se najbolj veselijo otroci, je Miklavževanje, se pravi prihod Miklavža z parklji. Tukaj se bojo razdelila darilca, majhne pozornosti otrokom, ki se vedno razveselijo, hkrati pa tudi majhen program pripravljen za te otroke. Kasneje pa tudi je osrednja taka prireditev, ki je namenjena otrokom prihod Dedka Mraza. Dedek Mraz bo potoval od Dravskega dvora vse do Miklavža. Številna društva in organizacije so že v pripravljalnem zagonu in ob vse generacijskem veseljem decembru se ni pozabilo na starejše, ki so mnogokrat prikrajšani za dogodke tekom leta. Vse štiri kraje se bo odvijale prireditve za starejše krajane, se pravi krajane, ki so stari nad 70 let. Tudi tukaj bojo pomagala društva Rdeči križ in Sveti krajevne skupnosti, tako da bo organiziran en lep dogodek, bo manjše prireditve, manjša pogostitev. Upam, da bo našim starejšim krajanom všeč, tako kot vsako leto. Miklavščani pa so v tem obdobju lahko še dodatno slovesno razpoloženi, saj se v tem prazničnem vzdušju mora najti prostor tudi za zaščitnika in nosilca imena kraja svetega Miklavža, ki tako goduje prav na 6. december in je razlog krajevnega praznovanja, v katerem ne sme manjkati žegnanska blagoslovitev v farni cerkvi, pa še kaj se bo našlo. Tudi tu bo se odvijala prireditev, v bistvu bo pripravljen takšen božično novoletni koncert, ki bo predstavljal neki zaključek tega prireditvenega dogajanja. Da pa ne bi pozabili, kdaj in kam se morate napotiti, se tudi na obveščanje ni pozabilo. Tole bo mogoče videti v naših izvirih, torej v našem časopisu lokalnem, ki bo šel v objavo, ki bo prišel na domove nekje do 10.12., tako da bo v bistvu ta program osrednji del tega časopisa. Mogoče bo pa tudi spremljati celotne prireditve na video straneh kabelske televizije. Ideje, kako zapolniti temačen, a vendar vesel december, so torej že pred vami. V kulturnem domu Miklavžu pa se po krajšem premoru spet pričela sezona dramskih predstav. In kot se seveda spodobi, se je letošnji gledališki abonma v Miklavžu pričel s premiero domače gledališke skupine. Tudi letos so se v dramski sekciji našega kulturno-umetniškega društva odločili ponuditi izbor gledaliških iger ljubiteljskih dramskih skupin iz krajev bližnje okolice. Pravzaprav je tak, ta bomo že teče nekaj let, ima praktično samo ime abonma. Kaj te dejansko ne prodajemo abonmajskih kart, pač pa pod tem imenom vabimo goste tudi ostale dramske skupine iz bližnje in daljne okolice.
Letošnjo sezono je v petek 26. in nedeljo 28. novembra otvorilo kar domače društvo oziroma njegova dramska sekcija. Na oder so postavili komedijo v dveh dejanjih nam dokaj neznanega avtorja Nila Simona. Tak, ko smo iskali primern tekst, ki naj ne bi bil preveč burkast, preveč poceni, ki bi naj bil vse po mojem mnenju dovolj atraktivn, potem sem se pač odločil v tej poplavi modernejših tekstov za malo starejši tekst, preizkušen tekst, namreč po tem tekstu je bil posnet tudi film. Dobro uro in pol trajajoča predstava nam je ponudila zgodbi neke hotelske sobe. Prva zgodba mogoče niti ni toliko smešna, se gre za precej realno zgodbo, kjer se na obletnico poroke mora 47-letna Karen soočiti s tem, da jo mož pravzaprav vara. Na srečo je pa njen optimizem in vedro gledanje na svet tisto, ki jo vodi, da tudi to sprejme kot eno prehodno krizico srednjih let, ki bo nekako minila. Druga zgodba pripoveduje o zakoncema, Habli, sicer Roju in Normi, ki se ima poročišči in zaklene se v kopalnico zaradi tega, ker ne ve, kakšna prihodnost jo čaka, zato ker iz starša nista najboljši vzgled. Sicer dogaja se to dejanje v hotelski sobi 719 hotela Plaza v New Yorku in je polno enih smešnih dogajanj, zato ker mož in žena ne vesta, kako bi svojo hčer spravila iz kopalnice. In čeprav je odrsko delo označeno kot komedija, je tako kot pogosto v življenju vse bolj odvisno od tega, s katere pleti udeležencev ali situacije gledamo. Pravzaprav je tak, moram priznati, na igre s komično vsebino prisega publika. In mi smo pač prisiljeni praktično jim dati tisto, kar želijo. Glavna moška vloga je v obeh dejanjih pripadala Božu Hadlerju, tokrat pa se je preizkusil tudi v vlogi režiserja. Režiser sem že nekaj let, pa ni mi predstavljala nekaj ekstra zahtevnosti. Mislim, da je bil večji izziv igrati in režirati skupaj in pa seveda še dva karakterja v istem večeru. To je bil mogoče malo večji naziv. Sicer pa naša dramska sekcija ni tako malo številna, kot je pokazalo v tej predstavi. Dramska sekcija je praktično kar številčna. Mislim, da šteje, zdaj sicer govorim na pamet, ampak okrog 26 več ali manj aktivnih članov. Res je, da se v dramski sekciji redko pojavijo vsi člani ali pa skoraj nikoli vsi člani naenkrat, ker pač takšnega dela ni, da bi lahko človek zasedel vse naenkrat na teh naših majhnih amaterskih odrih. V zimskih dneh, ki so torej pred nami, se lahko nadejamo še kakšnega kulturnega oziroma dramsko obarvanega večera v našem kulturnem domu. Prosvetno društvo Matej Bor pa se je še tretjič preizkusilo v vlogi organizatorja predstavitve talentov naše občine. Udeležba, obisk prejšnjih dveh je namreč dovolj opogumil, da dajo talentom še tretjo možnost. Poglejmo si, kako je vse skupaj potekalo. Sobotno popovdne je v prostore kulturnega doma ponovno privabilo številne nastopajoče, ki so pripravljeni svoj talent dosežen s trudom predstaviti tudi javnosti in svoj hobi deliti z drugimi. Sicer v bistvu je to predstavitev vseh talentov, ne samo pevskih, lahko so tudi igralski, vse, ne samo, kaj jaz vem, prijavijo se bolj v smislu petja in igranja kakšnega inštrumenta, ne. Med nastopajočimi smo lahko spremljali ljudske pevce, domačo skupino Lastovka, otroški pevski zbor naše osnovne šole, mojstre na različnih instrumentih, rogu, harmoniki, klavijaturah, največ pa je bilo pevskih nastopov. Prisluhnili smo lahko tako samostojnim vokalnim nastopom, kot tudi v duetu od petih pesmi in čeprav gre praviloma za ljubitelje, so na odru nastopili samozavestno in profesionalno, nekateri so se predstavili celo v več vlogah. Ja, v bistvu treme ni, ne? Ker kar nekaj časa že prirejam prireditve. V mlajših letih sem tudi kar pela, ne? Sicer sem to malo potem, ko sem si ustvarila družino, opustila, ampak so me nagovorili, naj spet poskusim. Ne? Ja, na orgle igram že 3 leta. To leto sem delala spet za 3. razred osnovne šole, to potem zdaj igram 4. leto.
Ja, tako kot vedno, imel sem malo treme, ampak ko enkrat prideš na oder in zaigraš, vse to mine. Ne, v bistvu ne. V bistvu je eno vznemirjenje, eno veliko pričakovanje in ko si na odru, se prepustiš užitku in glasbi in to je to. Zadnje čase smo lahko v medijih priča številnim šovom tekmovalnega značaja. Velikokrat gre za prave bitke talentov, česar se pa v prosvetnem društvu želijo izogniti. Ni namen tekmovati in iskati najboljšega. Zmagovalec je vsak, ki zbere pogum in predstavi svoj talent. Ne, to sploh ni tekmovalnega značaja. V bistvu je tukaj glavnem samo to, da se predstavijo, da jih ljudje spoznajo, da tisto prvo tremo premagajo, ne, to je v bistvu naš namen. Najtežje je bilo prebiti let in pripraviti prvo predstavitev talentov, pravijo društvo, a pozitivne izkušnje in želje, da omogočijo, da se javnosti predstavijo posamezniki na najrazličnejših področjih, so jih napeljali k temu, da so se lotili organizacije še v tretje. Ja, prijave se zbirajo približno en mesec, s tem, da je kar nekaj jih odjavilo letos zaradi bolezni. Drugače pa mislim, da je odziv kar lep. Vsak nastopajoči ob tej priložnosti prejel tudi spominsko darilce. Ob koncu pa se je voditeljica zahvalila tudi vsem, ki so pomagali pri organizaciji. Ja, zahvalila bi se rada mojemu aranžerju, gospodu Frastonetu, ki mi je tako lepo aranžiral dvorano, Petru Janušu za ozvočenje. Vsem nastopajočim, ker brez njih sploh koncerta ne bi bilo, ne? V bistvu pa vsem mojim pomagačem v prosvetnem društvu, kajti delamo z roko v roki. Ne? Predvsem vzhodna filozofija že stoletja poudarja, da se v ljudih skrivajo številni talenti, da nosimo v sebi ogromno sposobnosti in možnosti, le prepoznati jih moramo, jih gojiti in verjeti vanje. Če ste tudi vi začutili željo, da svoj talent podelite z drugimi, nikar obupati. V prosvetnem društvu Matej Bor obljubljajo, da tretja organizacija predstavitve nikakor ni zadnja. Čebelarska zveza Slovenije v zadnjih letih organizira vse Otroci in vzgojiteljice so medeni teden zaključili z medenim zajtrkom, obiskala pa ste jih tudi gospod Babič ter gospod Župan. Otroci so se ves teden spoznavali s to koristno žuželko, kje in kako živi, ter spoznali spoštljiv način ravnanja z naravo in živalmi. Najpomembnejša funkcija je opraševanje cvetov in pa s tem razmnoževanje koristnih rastlin in seveda tudi navada, da bi se otroci že v mali mladosti naučili uporabiti čebeljnih pridelkov, zlasti medu in pa svetnega prahu, ki je zelo koristno za organizem. Otroci so skozi pravlične vsebine, a kljub temu na realen način spoznali življenje in način dela čebel v čebelnjaku. To so razne slikanice, knjige, ogledali smo si čebeli film, mlajši so si pogledali risanko čebelici Maji in predvsem pa je veliko neposrednega opazovanja, pa če je dovolj spontana dejavnost, otroci vzljubijo svet in spoznajo ta del narave kot zelo pomemben za človeka. Vsak panj ima svojo čebeljo kraljico, matico, nekje 50 do 70 tisoč čebel in od 100 do 1000 trotov, ki oprašujejo matico. Matica izleže tudi do 2000 jajčec dnevno v času najintenzivnejše paše. Iz teh se v 21 dneh izležejo čebele, ki prve 2 do 3 dni prevzamejo vlogo čistilke, nato vlogo stražarke in šele na to se podajo na pašo. In otroci se tako naučijo, da nas navadno piči le čebela stražarka. Da vse čebele niso agresivne, nevarne, da so le tiste, ki ščitijo čebeljno družino, zlasti panj, pred vhodom. Ostale čebele pa, ki obletavajo cvetne prahove, nabirajo medičino, cvetni prah, da te niso nevarne oziroma agresivne in če jih pustimo na miri, ne naredijo nič in otroci seveda potem tudi to spoznajo na svojih izkušnjah in tako prispevamo k ohranitvi čebel.
Malčki so izvedeli tudi vse o petih čebeljih produktih. Najpomembnejši za nas je seveda med, ki ga v Sloveniji pridelamo kar nekaj ton, na to cvetni prah, s čimer hranijo čebelji zarod, pa tudi vocek. Zelo pomembni pa so tudi propolis oziroma smole, s katerimi zaprejo prepihe in spomladi razkužijo panj, matični mleček, to je izredno hranljiva hrana za matico, in na vse zadnje čebelji strup, ki se uporablja v zdravilstvo. Od vsega naštetega pa so si otroci najbolj zapomnili enega ali dva najrazpoznavnejša. Kdo mi zna povedati, zakaj so čebelice koristne? Povej. Zato, da bomo zdravi. Kaj pa nabirajo čebelice? Med. Pa kaj še, ve kdo? Cvetni prah. Čebele pa opravljajo še izredno pomembno vlogo pri opraševanju dreves in drugih rastlin, saj so edine žuželke, ki spomladi nastopajo množično. Čebele pa najbolj ogrozijo prav naša škropiva za drevje, a če je ogrožen obstoj čebel, je s tem ogrožen tudi sam obstoj človeka. Zlasti pa se je čebelarstvo v zadnjih 20 letih zelo, zelo razmnožilo, zlasti vedenje o čebelah, ker vemo, da če bomo pustili čebelo izumreti, bo z nami kar slabo, saj se ve, da če ni čebele, če bi čebelo praktično do konca uničili, je naše življenje zelo kratko, pravijo 3 do 4 leta še lahko bi shajali brez te koristne žuželke. Tradicija čebelarstva na slovenskih tleh je že zelo stara. Včasih pa je nabiranje medu izgledalo takole. Seveda, če izhajamo, ko so pridelovali oziroma gojili čebele še v panjih oziroma v duplih, potem so te duple podirali in jih v jeseni uničili čebele, od njih vzeli med, potem Anton Janša, to se pravi, ki je živel nekje v 18. stoletju. Anton Janša je bil prvi slovenski čebelar, ki je ustvaril ustrezne pogoje za čebelarstvo in ga nadgradil z znanjem. Predaval pa je tudi pri sami cesarici Mariji Tereziji. Danes je čebelarjenje predmet mnogih srečanj in forumov. Eden takih pod imenom Api Medica in Api Quality na temo čebeli strup je prav letos v jeseni potekal v Sloveniji. Pri koncu smo današnjega druženja, drage gledalke in spoštovani gledalci, in velja le še povabilo, da se v mesecu decembru, torej v 7. decembru, udeležite čim več prireditev, ki jih pripravljajo različna društva v naši občini. Že v nedeljo bo potekalo žegnanje pri Miklavški cerkvi, za pogostitev bodo seveda poskrbeli vinogradniki in društvo kmečkih žena. V nedeljo zvečer pa nas bo obiskal tudi prvi dobri mož v mesecu decembru, to je Miklavž, ki bo seveda poskrbel za vse pridne, pa tudi manj pridne otroke. In veliko drugih prireditev bo v decembru. Udeležite se jih in uživajte v veselem decembru. Lepo se imejte in srečno!